mislim, veščine, ki jih pridobivajo najstniki skozi ali pa odraščajoči mladostniki skozi MEPI, nekaj česar v šoli ne dobijo in načeloma tudi doma ne, ker pač doma se sistematično tega ne lotiš. In je veliko odvisno pač od življenjskega sloga družine. V šoli so pač cilji drugi, predvsem za neka akademska znanja. Skozi MEPI pa absolutno pridobijo vse druge veščine, ki so dan danes absolutno pomembne, mogoče še bolj kot kaj drugega. V vsakem primeru pa idealno bi bilo, no, da grejo z roko v roki tist, kar pač dobijo v šoli, v vsakdanjem življenju doma in pa vse te tako imenovane mehke veščine, ki jih MEPI ponuja, da si zastavijo cilje, da ustrajajo na tej poti, da bojo cilje uresničili tudi takrat, ko pač je težko, pa ko se ti ne ljubi, to je bil pri nas predvsem šport. Ta je ena taka, ki je bila vedno znova polemika in je tudi mogoče kakšne komunikacijske nesporazume doma povzročala, zato ker pač šport, ker je pač hči vse kar drugo kot športnica. Ampak je ustrajala tudi na tej poti, kar zagotovo gre za sluga MEPI-ju. Če drugo ne, zato ker, ne, ker si je nekaj zastavila, to realizirala bo in na tej poti obupala ne bo. Tako da tukaj hvala MEPI, bi se reklo.